To je tvoja slovenska doza interneta. Po drugi oddaji oziroma po drugem izzivu parov so bili znani okvirni rezultati. Torej je možno z lestvice razbrati, kateri pari so varni in kateri ne. Prav tako je voditelj povedal, da je v resnici stanje takšno, da sta Silvo in Melita zaradi dveh neuspešnih izzivov že praktično izločena. A vendar ni nujno, da bo res tako, saj bomo videli v tretji oddaji, kaj se bo v resnici zgodilo glede izločitve. No, pri današnjem, torej tretjem izzivu, bodo pari gradili most iz skupnih prioritet. Omejeni bodo na čas in poskusili ujeti skupen vrstni red prioritet v življenju. Kako pa vi mislite, kako se bodo pari odrezali? Svoje mnenje lahko izrazite spodaj v komentarjih. No, na to pa je končno napočil trenutek, ko bo prvi par izločen z tega šova. Lahko samo povem, da so nekateri rekli, da je bila izločitev šok, da lahko hitro opaziš, kako se lahko vse v hipcu spremeni. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.